Kamniku, u osrčju Kamniško-Savinjskih Alp. Kamenk. Kamen na kamen palača. Klobasa v kamenk se splača. Maš prav. Ali bil to mogoče tvoj želodec? Na žalost ni bil zgorne Savinjski. Danes vam bomo predstavili. Tunka. Tinka. Pa ste mogoče lače? Pršut je. Pršuta ni. Ni. Danes vam bomo predstavili. Samo ena je zašpiljeno dobra. Maš prav. Borči! Ostanite z nami. Gremo jest, takoj boste videli, kaj smo vam pripravili. Pridem, daj tačko. Mam jo. Zdaj pa šibam. Papa! Ej, počak, taj tudi zame! Kar misel si, počak. Papa! Ne, najd si svojo. Poznate, kakšno teh jedi? Savinjski želodec, pa pršut. Tamle vidim, da je zaseka, je ne? To je res zaseka, pa kaj ja. Mislite, da je gor? Šunka. Pa v eni taki posodi je. Tinka. Tinka, ja. Tinka, pa kaj imamo še tukaj gor? Da se držimo bistva. Kakšna klobasa je tole? Kaj, kranjska. O, bravo, kranjska klobasa. Kaj je skupen ga? Tim jedim. Gila, kaj je gor. Slovenija drugače. Slovenija. Je meso, ne? Evropske skeme kakovosti, nekaj sem izvedel, kaj? Evropske skeme kakovosti. Evropske skeme kakovosti, točno to. V tem primeru konkretnem gre za zaščiteno geografsko označbo. Veste, kaj recimo ščit, kaj je zaščiten pri izdelku? Ja, to je kvaliteta. Kvaliteta, sigurno. Kaj lahko zaščitimo? Kaj lahko pri enemu izdelku? Tako. Tako, se pravi poreklo oziroma izvor. A, veste, da so ta imena zaščitena? Kar verjete. Ja, se pravi receptura. Receptura je tista... Ja. Gospod Janez, a vi mogoče veste, katera izmed teh jedi je jed, kaj rečemo, zašpiljena dobra? Klobasa je zašpiljena. Či se klobasa? Či se klobasa? Či se klobasa? Je. Je klobasa? Ja, kloba, katera? Kjera pa? Je kranjska. Kranjska klobasa. Klobasa ne bi bila. Klobasa! Klobasa je zašpiljena dobra. Kranjska klobasa. Kranjska klobasa! Še lačen. Čak, bom prašil šef. Prav, da bom dobil povišico. No, verjamem, da smo tudi vam zbudili skomine. Ob takih dobrotah te žalost pred smine. Blagomodela, kot pet pesmi. A dobrote preverjene so znakom overjene. Lepa. Prleška tunka, kraški pršut. Zgornje savinjski želodec. Vsi so res kul. Ampak nama pri kranjski klobasi se najbolj odpul. Morda nas ponesla v vesolje je NASA. V sedma nebesa pa kranjska klobasa. Tri, dva, ena! Nač, vi se fajn imejte. Ja, pa se vidimo naslednjič. Fajn bote. A greva? Greva na kraj. Jaz bom tri. Jaz bom tri. A ti režeš? Kranjske klobase. Pet. Dobar, jaz zmagam. Jaz.